Od 28. februarja do 6. marca 2012 je potekala izmenjava učencev osnovne šole Pivka na španski šoli IS Leonardo da Vinci v Albaceti. V torek, 28. februarja, smo se kot vsak drugi dan odpravili v šolo. Po drugi uri pouka smo zapustili razrede in se odpravili na pot ob spremstvu profesorice angleščine Magdalene Bobek in knjižničarke Mirjam Francetič. S šolskim kombijem in dvemi avti smo prispeli na letališče Treviso v Benetkah, kjer nas je že čakal avion. V Valencio smo prispeli okoli 18 in takoj so nas prevzele njene čudovito urejene ulice ter stanovanjski bloki, razne ustanove in podobno. Odpravili smo se na železniško postajo in se z vlakom peljali še 2 uri proti Albaceti. Kljub utrujenosti smo bili vsi zelo veseli, ko smo zagledali španske gostitelje. Tisti, ki smo se že poznali, smo si stekli v objem, drugi pa so bili ravno tako navdušeni ob spoznavanju novih prijateljev. Že naslednji dan po prvi uri pouka smo se vsi odpravili na pot do vasice Alcalá de Júcar v znameniti dolini, ki jo je izdolbla tamkajšnja reka. Na vzpetinah so hiše vgrajene v kamnit hrib. Na vrhu stoji visoka obrambna utrdba kot zadnji spomin na bitke, ki so se tam odvijale med španskimi kristjani in muslimani iz Severne Afrike. Ob toplem soncu in mirni reki nas je oblil občutek, da se je čas v tem kraju sveta popolnoma ustavil. Naslednji dan je bil posvečen Comeniusovim aktivnostim. V delavnicah smo prevajali tradicionalne recepte v 3 jezike, analizirali sestavine hitre hrane in razpravljali o tem, kako škoduje zdravju, ter sestavili vprašalnik o prehrani, ki bo dosegljiv na projektni spletni strani. V popoldanskem času smo se napotili v najbližjo restavracijo in poskusili španski tradicionalni prigrizek churros in nadaljevali proti muzeju, kjer smo veliko izvedeli o njihovi zgodovini. Za večerjo pa smo poskusili tradicionalno špansko jed paella. Brez košarke in nogometa seveda ni šlo. S španskimi prijatelji smo odigrali tudi nekaj tekem in seveda zmagali. Tretji dan smo se v šoli učili španščino in nekaj španskih plesov ter se dodobra spoznali z Britankami. Španščina nam je šla dobro od rok, saj smo svoje znanje samostojno preizkusili v restavracijah. V soboto smo se ustavili v vasi Consuegra in si na vzpetini ogledali stare mline ter občudovali razgled, ki je sehal daleč naokoli. Na vsakem hribu je bilo ogromno veternic, mline pa smo si ogledali tudi od znotraj. Pot nas je vodila v srednjeveško mesto Toledo, ki leži ob reki Tajo in je bilo nekoč glavno mesto Španije. V nedeljo smo obiskali 2 čudoviti vasici Ajna in Jeste. Obe vasici imata tudi gradove in arene za bikoborbe. Na avtobusu smo izkoristili vsak trenutek za učenje novih španskih besed in se s tem še bolj spoprijateljili. Špance smo naučili tudi nekaj slovenskih besed in nekaj slovenskih pesmi. Naš obisk v Španiji je prehitro minil. Že naslednji dan smo zgodaj zjutraj morali zapustiti gostiteljske družine in nove prijatelje. Na železniški postaji smo se s težkim srcem poslovili in na vlak stopili s solznimi očmi. Po 2 urah smo prispeli v Valencijo, kjer smo si ogledali okolico s turističnim avtobusom. Obiskali smo tudi imeniten akvarij, kjer smo občudovali morske in obmorske živali ter ribe z celega sveta. Po kosilu smo si ogledali preostanek Valencije in obiskali tudi nekaj trgovin. Prespali smo v hostelu in naslednji dan se odpravili na letališče s podzemnim vlakom. Ob 12:30 je letalo vzletelo in čez 2 uri pristalo na letališču v Benetkah, kjer nas je pričakal šolski kombi in nekateri starši. Vsi udeleženci smo se imeli prečudovito in polni novega znanja in dogodivščin se vsem, ki so pripomogli k tej enkratni izmenjavi učencev, iskreno zahvaljujemo.